Živijo, jaz sem Nadja, stara sem 10 let in že 2 leta igram harfo. To je harfa. Ima 38 strun, ta mala harfa se imenuje Higelska ali renesansna. Moja mamica je delala v glasbeni šoli, pol je pa prišla njena kolegica pa me vprašala, če bi jo pogledala. Pol mi je pa bila zelo všeč, ker mi je všeč pač, da ima tako velik strun pa da je pač ima ful lep ton pa ja, pa je všeč mi, kako diši. Trenutno ne treniram, ampak se bom verjetno vpisala še na tenis. Pa volontirala sem pri veterinarju 3 leta. Ja, pa tudi pojem v RTV zboru Radiotelevizije, v otroškem RTV zboru. Zdaj bi rabila biti druga, ampak sem prvo zato, ker smo se preselili v Slovenijo na pol leta. In pol se nisem mogla biti. Zdaj nimam tako nekih idolov, ampak ja, rad poslušam Michael Jacksona, Queen, še neki pijanist, veliko toga, tega poslušam. Zdaj sploh ne vem, kdo so, samo všeč mi je neka pesem, pa mi je pa. Veliko, ko zaslišim, da je nekdo nekaj zaigral na harfi, jaz se to hočem učiti. Jaz se bom to naučila in to je to. Pomagalo mi je, ker nismo mogli toliko plačati tudi glasbeno šolo pa to pot z vlakom. In potem so nam v glasbeni šoli povedali za ta program pa z RLO. In potem sem napisala to motivacijsko pismo. In ja, potem so me sprejeli pa ja, v bistvu. Pa tudi za najemnino harfe, pa potem so kar moja starša lahko plačali vse to. Napisala sem, kako imam zelo radi glasbo, kako sem prvo začela peti, potem pa šele govoriti. 3 leta sem igrala violino, pa potem v otroškem zboru RTV Slovenija, ampak to sem že povedala. Pa ja, da igram harfo, da mi je zelo všeč načeloma take stvari o glasbi. Ker vedno, ko greš nekam drugam, je vse drugače, tako da zdaj ne vem, iz katerega programa bi kaj vzela. Ampak ja, pa všeč mi je, ko najdeš tako veliko novih prijateljev pa ja. Ja, lahko verjetno na kakšnem koncertu ali pa na kakšnem tekmovanju načeloma na konservatoriju pa ja, tako.